Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice, zakaj pravzaprav napol še petam, zato ker sem na resnem dogodku, ta trenutek se bo namreč, ali pa vsak trenutek se bo začela že tretja dražba za mariborski plinovod, ki jo vodi mariborska občina, ki veste, prodaja plinovodsko omrežje najboljšemu ponudniku. Naj spomnim, prva cena, izklicna cena je bila 48 milijonov, potem 31, zdaj je izklicna cena 26 milijonov, naj pa vsem tem spomnim, da je pa knjigovodska vrednost našega plinovodskega omrežja le 12 milijonov evrov. Torej, gospod Lotrič je pripravljen, da bo začel z dražbo. Pa bom Dobar dan, lepo zdrav, pričeremo že z tretjo aukcijo za mariborski plinovod. Naj samo obnovim pravila. Upam, da ste vsi plačali varščino, ker v primeru, da se... Pravila razlagam. V primeru, da ste najvišji ponudnik in če v 60 dneh ne poravnate obveznosti, ta varščina pripada k nam, to je vsem jasno. Ste pripravljeni, na levi strani imate zelene... Ma samo malo! Imate... Mi že lahko kaj raznese. Lahko, prosim. Na levi strani imate zelene kartončke, v primeru, da ste pripravljeni ponuditi, to ceno dvignete kartonček. Kaj z vami? Ja, dvigam. Ja, nismo še začeli. Ja, no. Samo sekundo. Pričenjamo z aukcijo. Izklicna cena je 26 milijonov. Bila pa je 48. Kaj je z vami? Kaj bi radi? Na tretji aukciji smo... Aha, torej 26 milijonov, gospod. Kako je 26 milijonov? Ja, dvigli ste zeleni listek. 7. 26 je sklicna cena. Ja, 7 dam. Pa dobro, nismo zdaj mi na tržnici, pravim smo na aukciji 26, je. 7 dam, sprejmite, vsi se smete, napite se ga v petek na trgu, 7 dam, to je to, vse več ni vredno. To je, kupiš samo cevi, pa še to je pol v pizdi, lavo reče. Sve te to, to kupiš cevi, jaz pa plin moramo druso kupit, kim pa jaz dalje pol od občano pokazira, koja kriza, je. To bi se nič ne kupim. 7 dam. Je 26, sklica cena, kaj me razumete? 20 imam doma, 7 dam. 3 dam za popravila, pa je to začnem kasirat. Sploh pa je take cevi, so to kupo Rus, prišel sem pa rekel, da je več plina, ne dam. Kam jaz od Belgico kupo, da bo duplo dražje, bolj 7. Ne razumemo se, gospod. Ja, mi se dobro razumemo, 7 26 dam. 26 je sklica cena. Pokliče Ganga, reči dam 7, jutri nakažem, adijo. Glede, gospod, ne gre to tak, sploh pa ste zeleni listek dvigli, tako da ste zabeleženi. Ja, nis zabeležen, jaz dam 7, ti pa lahko daš 19, na razliko. Pa lahko mama skup, jaz dam 7. Ne, jaz sem rekel 26, vi ste pa dvigli listek. Zakaj bom čez 3 mesece spet tu sedel, ko bo izklič na 6, pa bom rekel 7? Kaj ste taki butl? Samo cajt krademo, plin pa gre mimo. Kaj ne dihta, 3-4, kaj smrdi včasih vun po plinu, ne? Samo malo, gospod, dajmo nekaj razjasniti. Jaz nimam sceno, absolutno nič, jaz vodim dražbo. Ja, tretjič pa dviguješ sceno, ker sigurno Jure dobiš po dražbi. To daj, idi tam po Kanglera, pa reči 7 dam pa dio, zaključimo. 26 je cena. Spakiraj akto ko 7 da dio, pa se pa se razumemo, razumeš, gledaj mi oko levo, razumemo, ne, se ne 7, vredi, je. Tak če 5 dobijo za srečni, se pa vem se. Ja pa 26 je sklicna cena. Či 5 dobijo so srečni, 6 so zadovoljni, 7 pa bojo vsi mrtvo pijani od veselja. Kak je 26 danas? Zabaj, kaj bo to plinsko mreže vedo? To so cevi samo. To so samo cevi, sad to ni plina. Kaj si norti? Pa dobro, kaj na jaz zdaj naredim? Ja samo vodim, tu... Poslušaj me, 5 je vredno, 7 je majka, začne še enkrat. Izklicna cena za mariborski plinovod 7 milijonov. Ja, gospod? 6. Ja, kak zdaj, če smo se za 7 zmenili? Ja ne, 6 dam. 7. Zdaj sem se spomnil, 6 dam. Milijon rajim, dam da nekaj zrihtam. Ne, moram da čez dam, no, pa kaj zdaj sereš? Pa samo malo, za sedem. Ne, dragi dame in gospodi, da se ne posebite resnica, ni penica, pa vendar marsi, komu smrdi. Ja, prijatno, ko šest dam, pa dio, no.